Pesem življenja. Melodija odmeva drugih bitij in melodija sfer. To je tretja kaplja na temo pesmi življenja, ki jih sliši prebujena zavest, in četrta melodija odmeva drugih bitij, ki je mogoče najmočnejša po svojem vplivu na razcvet duše, na rast v ljubezni. To je tenkočuten odmev, ki se pojavi, ko zares srečam drugega človeka ali drugo bitje. Ne kot objekt, ki ga zaznam s čutili, ali kot sredstvo za dosego cilja, kot zlahka obravnavam prodajalca za blagajno marketa, če sem odsotna, ampak kot edinstven izraz zavesti, Boga. Dokler sedanjemu dogajanju ne prisostvujem iz miselne čistosti, ne morem vzpostaviti pristne komunikacije z okoljem. Tega mi ni nihče nikoli povedal. Zatesnjeni sami vase, slišimo besede drugega, a jih predsejamo skozi sito lastne miselne ožine. Misli izhajajo iz naučenih konceptov, ne iz izkušnje naravnega. Samodejno se vrti filtriranje in prevajanje ravnanj in besed drugih, da bi se poklopile z mojim obstoječim pogledom na svet. Kaj to pomeni zame? Kako to potrdi, kar verjamem? Kaj naj naredim zdaj? Nad tem je še eno poslušanje, ko se zavedanje osvobodi miselnih konceptov o tem, kaj zaznava. To je poslušanje, ki sprejema, ne da bi izraznost drugega pretvoril v moje pogoje izražanja in razumevanja. Drugemu dovoli edinstveno izraznost znotraj brezmejnosti zavedanja, v katerem se vse to godi in ustvarja odmev nečesa čarobnega, česar se majhnost jaza boji, da on ni središče vesoljne drame. Vsako zavedajoče se bitje je enako jaz, kot sem jaz. Vsakdo, ki ga srečam, ima enako živo, polno, pomenljivo in resnično izkušnjo bivanja, kot jo imam jaz. Pozdrav, ki ga ljudje pogosto uporabljamo, redkeje pa živimo, Bog z nami, ali v duhovnih krogih namaste, pomeni božansko v meni prepozna in ceni božansko v tebi. Ni enostavno preiti iz mentalne ravni izgovarjanja teh besed v njihovo dejansko oživitev. Kadar zares slišim odmev drugega bitja, ga ne morem več obravnavati kot podporni lik moje zgodbe. Besede in ravnanje drugega so enkraten izraz zavesti, ki je za njim, in se po njem preliva v resničnost dogajanja. Ta popolnoma zabriše obliko človeka, moškost ali ženskost, mladost ali starost. Suhoparnost izmenjavanja podatkov, ki jih imenujemo odnosi, postane srečanje brezmejnih skrivnostnosti. Ljudi in njihovo ravnanje preneham sortirati glede na mojo sodbo. Neham sklepati, kaj bodo naredili. Neham jih rangirati po tem, kako pomembni so zame. Ne delim jih na prijatelje in sovražne, meni sorodne in tuje. Naslednjič, ko srečam nekoga, vseeno koga, začasno zaustavim vse, kar si mislim, da vem o njem. Ne trudim si ga dognati, ga oceniti, odmislim celo vsebino tega, kar govori. Namesto tega opazim kakovost zavesti, ki se izraža skozenj, na poseben zven njegovega bitja. Skozi prakso ugotovim, da ima vsak enkraten zven, razločno slišen budni zavesti. Ta zven govori o resničnosti,
o kateri besede nikoli ne morejo. Da je človek pred mano, ne le meni enak in povezan z mano, ampak je na neopisljiv način jaz. Četrta melodija budnih razkriva temeljno resničnost avtentičnih duhovnih naukov. Da je ločenost iluzija, da za navidezno različnostjo oblike leži enost, ki jo, ko je enkrat slišana, ni mogoče odslišati. Sferična melodija ali brenčanje vesoljnega bivanja. Peta melodija, ki jo sliši prebujeno zavedanje, je melodija vesoljnega bivanja, po Zenu imenovana Om. Hindujci ji rečejo Aum, Pitagorejci ji rečejo harmonična resonanca, ki jo ustvarja gibanje nebeških teles. Sufiji ji rečejo glasba sfer. Kvantni fiziki pa osnovna vibracijska narava energije in snovi. Še posebej pri tej melodiji besede zatajijo po celi črti, ko jo skušajo opisati. Tudi to ni zvok v običajnem pomenu, a ko jo enkrat slišim, sprevidim, da je ves čas tu. Prvotna vibracija, ki poraja vse fenomene. Vesoljno brenčanje, iz katerega izvirajo vsi pojavi. Prvobitnost, iz katere izvre spekter vseh barv, zvokov in oblik. Nobena od teh razlag pa ne dotakne bistva te melodije. Da to ni zvok tam zunaj, nekje med orbitami planetov in zvezdnimi grozdi, kar imena gotovo namigujejo. Ni nekaj, kar pride do mene. Je melodija samega bivanja, ki me vključuje. To je melodija, ki jo zaslišim, ko preneham razdvajati eno resničnost nase in tukaj in na svet tam zunaj. Vem, da je to zvok, ki zlahka pade v kategorijo abstraktnega in mističnega, a v njem ni ničesar nadnaravnega ali prividnega. Je nekaj najbolj naravnega, tako naravnega, da ga ne opazimo, podobno kot ne opazimo zraka, ki mu rečemo nič, dokler mu ne posvetimo mikroskopske pozornosti. Popolno preslišanje sferične melodije bivanja je izbrano in hoteno. Pozornost jo sama od sebe ne more spregledati. Narejena je za ulov celotnega frekvenčnega spektra. Da nekaj zanemari, potrebuje ukaz, naj to stori. Razlog za tovrstno gluhost je bolj preprost, kot bi pričakovali. Naša pozornost je naučena zaznavati objektiven svet, otipljivosti in pojavnosti. Ne razlog le-teh, ne ozadja, na katerem se godijo. Opazimo določen objekt zavedanja, ne zavesti same, ki objekt zazna. Omejenost zaznavanja je v začetkih širitve zavesti gotovo potrebna, da ohrani telo pri življenju. Ampak me pušča gluho in slepo za temelj moje resničnosti. Melodije budnih niso omejene na 5 predstavljenih. Vrstijo se brez konca pred pozornostjo tistega, ki se je očistil pri šepetovalca v glavi. Redna, večdnevna, samotna gozna tihotenja niso klasičen dopust, ki ga izberem namesto smučanja ali morja, kamor preselim svojo rutino obnašanja. Samotno tihotenje je neskončno močnejša izkušnja, ki očisti mojo energijo naučenih jemalcev energije in pozornosti. Kadar je temu tako in mi uspe nekaj dni le biti tu, potem ni večjega darila, ki mi je lahko dan v tem telesu. Do njega me zvabi le potreba po globoki pomiritvi s seboj,
brez katere bi omagala pod križem vsakdanjih naporov. Prepuščanje občutku nemoči in brezizhodnosti, nezdravemu prepuščanju v usodo, ki jo davijo očitki in zamere, izguba volje do predanosti ljubezni, so alarmi, s katerimi duša kliče na pomoč. Ne pomaga nobena reč in noben nasvet. Pomagata pa osama in tihota, ki se v zdravem duhu vzdigneta kot razprti roki, da jima padem v objem.